Dobar dan, Landmine tole. Dobro, ne primim neki pojedat. Nažalost smo z Boom Nordom zaključili multiplayer serijo. Oziroma, lahko še igramo, če kdo hoče. Ampak zdaj smo se odločili, da bomo igrali vsak svoje single player serijo, ker bomo na tak način pač lahko imeli več modov. Ne bomo imeli popolnoma istih modov. Dost modov bomo imeli istih, ampak nekaj modov se bo tudi razlikovalo. No, upam, da se jih bo dost razlikovalo, ne vem, kjer ima on. Tako da, v bistvu bo to neko tekmovanje, tako da, tudi si morate, bi prosil, če si greste njegovo gledat, pač ko bo imel gor, ker bomo v bistvu tekmovala bomo, no, in to pač stava je bila neka, kdor pač je bolj priljubljen in se ko zbere več, teh všeč mi je pač, čega video bo je bolj priljubljen, teda, ko vidite moj video, če vam je všeč, kliknite všeč mi je, če vidite njegov video, lahko tudi pri njemu kliknite všeč mi je. Pač, kdor bo imel več ogledov ali pa več pač lajkov, všeč kakorkoli, no, to bo pač zmagal pri. Tako da, bosta zdaj dve novi seriji, mogoče bomo tudi nadaljevala najino multiplayer serijo, ne vem, dobro. Dobro, te pa začnimo z mojo prvo epizodo te serije, tako da, bomo kar ustvarili nov svet. Ojej. Dobro. Kaj pa vem. Upam, da bom dobil dobro. To bom vse postil, kaj to? Pluščak, no. Okej, končano. In stvari nov svet. Dobro. Prvo kot prvo, moram narediti nekaj in to je sklopiti not enough items. Ne bom imel na cheat mode, ampak bom imel recipe mode. Vidite, reči ne morem dati, se mi pa pokaže za vsako reč, kak se jo naredi. Torej, za to v bistvu uporabljam tudi mod. Dobro, potem imam pa še dost veliko ostalih modov, en izmed njih je Ray minimap, če vidite zgoraj v kotu. To je taka mapa. Pol, tudi moj, zelo priljubljen. Ne vem, zakaj ne deluje. Aja, dobro. Zdaj bo delovalo. Vidite? Jupi. Super. To, temu se reče, no, smart moving mod. To je zelo dober mod, no dobro, zdaj pa kar začnemo za te. Vidite, tam je, beehive, ne vem, kako se to po slovensko reče, sad, tako neko, to je pa od forestry moda, enega moda, ki ga uporabljam. Ne vem, ali bo pametno se tole naselit. Dobro, če se žigli hovce tole. Ojej. Imam preveč modu, mi lega, prijem takoj nazaj. Dobro, sem nazaj. Tole sem malo bolj kot iz te točke, kjer sem bil prej. Sem šel in sem že najdel dungeon. Upam, da ne bo kaj streljal. Hitro. Wow. No, to so pa reči od Tombcrafta. Dobro, dva skeletna se streljata. Jaz pa med tem pograbim robo in jo popiham. Dobro, to ni pametno. Brez orožja. Brez vsega. Se zadrževati tam. O, jupi. NPC village. To je pa res nekaj. To pa res. O, še nafta. Super, okej, to bo. Še beehive. To bo moj dom. Brez dvoma. In teta NPC village ima še blacksmith, teda lahko še tam dobim, reči. Jupi.
Oje, to pa res, da je s artefaktu vsega. Ja, definitivno tole bo moj dom. Igram na težki težavnosti. Tako da. Wow! Duhovnik ali župnik. Kaj je to? Cinder Pearl Pot. Ne, vidite, tam je Wisp. To je vse pod modu Tomcraft. Tako, OMB se mi zdi. Dobro, te pa. Tam tu, samo ena hiša. No, dobro. Ena hiša. Imam pa ti že vse. Dobro to. Vidimo, kak mod se doda, še kakšne dosežke druge. Samo Industrial Craft. Škoda. Ojej. Že kar sem prvo napako odkril. Je če vam gost tak blizu. Lesa nisem nabral. Dobro, grem nabrat les, prijem takoj nazaj. Ojej. Že prvo reč. Sreče nisem prekinil snemanje. Kača. To je pa more creature mod. Dobro, če bom naredil še kaj zanimivega, bom prijem nazaj. Dobro, to je nekaj zanimivega. Jama. Bom ne šel kasneje raziskovat. Dobro, ker že imam postavljeno hišo, sem se odločil, da mi ni treba najbolj pač lesa nabirat. Bom pa nabral malo zemlje, da bom lahko kam posadil drve. Dobro. Dojst. Prijem nazaj, ko prijem nazaj uvidjač. Dobro. O ne. Ne bi smel tega narediti. Dobro, kakorkoli. Sem še to naberem, pa sem odkril, da se bom lahko v tej seriji bolj hitreje posvetil izdelavi kakršnihkoli mašin iz Industrial Crafta, zato ker sem tudi Dungeon Hunter našel Redstone. To je veliko boljše. Čeprav pa to ni dobro, da sem pohodil tisti prostor tam. Dobro, 18 bi mogel biti dobro. Tu smo mu niče pole, da obstaja še ena vrsta zombijev, ojej. Še ena vrsta zombijev obstaja. In to so brain zombi, tako se jim reče, tak. Tak bolj jezen obraz imajo. Z kačem se pa ne bi rad igral. Dobro, to je moja hiša. Ali govoriš, da je ta? Ne. Ja. Aj, železa nisem dobil kaj. Kar pomeni, da ga bomo zdaj iti nabrat. Dobro, to bi mogel biti dejst. Ja, to je res, da še nisem del dosežkom, ampak glede na to, da se najdu pickaxe, ter se ne bom ne bolj posvečal dosežkom. Ponavadi bi lepo porste po dosežkah šel, ampak sem se odločil, da še ne. Dobro. Dobro. Tete forbidden artefakte manj skrit, preda se jim kaj zgodi, naprimer če se mrem. Ker je se v to tudi, to. Prav to bi reč posadil. Čeprav pa kaj bi sadil, če imam tudi blizu doma. O ne, ovce sem pa pozabil ubit. Dobro, gremo ubitnih. Zbiramo ubitnih par ovc, pa prijem takoj nazaj. Dobro, tole sem zdaj še ubijam zadnjo kravo. Oziroma, kaj je edina krava, kaj je pa tole. Sem mu močil. Ne, nisem šel preveč, da oči, da se ne bi preveč slučajno izgubil. O, reč tistih Cinder Pearl. Tistih Wispov jaz reč ne bi udaril, ker te lahko kar dobro ustrelijo.
taki strepeč, žarek strela, ne, nekaj podobnega. Čeprav to je dobra osvetljava. Dobro, vse vedo, kje srči bom jih. Čeprav spod ne vem, zakaj jih nabiram, ker jih tako ne znam uporabljati. Creeper na vrh hiše. Dobro, to ni. To res ni dobro, no. Bom se posvetil tam biharsem, pa vsem tam modam. Samo ne še kar takoj. Oh, mnoga soseda imam. A sem upal, da bi se dal to na tla položiti pa. Mogoč. Ne. Sta še kak drug način. Beeswax. To je dobro. To je dobro vedeti. O ne! Izgleda, da te znam bil, v kjermu sem vam prepravil. Wow. O je, ne morem ga postiti, ker lahko vrat razbijajo. Nijem kaj na sebi. Ne. Ne. Ne, to ni dobro. Vidite, ker imam smart moving mod. Uvek, dojst pač večkrat, da poredimo, ne morem skakat. O ne, to mi pa walk. Pa pajek, pa vse. Dobro, to ni dobro. Mogoč. Še kje moje. Aj, stvari, o ne! Sem jih že slišal, da se rate razbili. Dobro, brez igranja. Ojej. Hitro. Preden razbijo še moje vrate. Dobro. To je čudno. Žak. No dobro, te ti lahko odpirajo vrate, te tam dovolim. O ne! Ne, že spet. Jo, pa sem upal, da nam... O, super. Dobro to. To je dobro, da me pajke, če po dnevi ne morajo videti. Ne moram reči, da je prav še... Tudi prebivalec tole šel odprt zombijo. Vrata. Je lahko zombi... Preprosto ubil. Ovo... Kje je? Ajde. Kje je? Slišim ga? Samo ne vem, kje je. Mogočno. Ja, na strehi. Dobro, tam za mene ni nevaren. Zdaj se bom pa najprej, kot prvo, bi si povečal. Nijem dovolj lesa. Nima veze. Super. Zdaj mi lahko pa ploskate. Nameral sem si narediti sekero, naredil sem si pa. Joaaa, kramp. Ne, ne bom uničal tudi hiš tole. Grem pobračaj dve drevo in pa bo to. Dobro, sem prišel nekaj dobrega. To je zombie brain, to bom uporabljal kasneje.
ko bom začel z raziskavam. Dobro, to je še ena reč iz... Vidite, zajce. Še ena reč iz More Creatures. Dobro. Posečem malo dreves pa se vrnem. Dobro. Za devetam... le sem pač, se vračam domov, vem, da to ni dovolj, ampak bo dober začetek. Zdaj bom kar takoj, vam bom pokazal nekaj iz modov. Zelo uporabno reč, v bistvu. Samo najprej, se bom, sem se že odločil. Naj grem eno hišo, ki sem jo prej videl tole. A, dobro, tam je. Tete hiše jaz rad, zelo rad spremenim v... Ojoj, kaj se tam napakam. Dobro. To gre ven. Dobro, pozabil sem, potrebujem lestve, prijem takoj nazaj. Dobro, še nekaj. Če pogledate na moj minimap, tam zgora, oziroma, če bi jo je znal vklopiti. A, dobro. Vidite te črne pike. Pa tam na vodi tudi. To so, tam zgora. Desni kot, zgora. To, vse, kar je črno, je nafta. To vse bom jaz če uporabljal v nadaljnih epizodah. To je v bistvu neko gorivo za... To je v bistvu gorivo za buildcraft, vse stroje, skoraj vse stroje v buildcraftu. Dobro, potem pa naredim lestve. Upam, da ne bom po nesreči naredil kaj drugega. Dobro, 18 bo dovolj za začetek. In ponovno enaka napaka. Ves les sem predelal, ni mi pa ostalo za kakšno sekero ali pa podobnega. Dobro, tam je že pa trd kamen. Dobro, skozi to upam, da ne bom naletel na kakšne jame. Tole se jame zelo rade pokažejo v tem okolju, pač v puščavi, no. Bajom, kako se to po slovensko reče. Dobro, potrebujem pa, če sem prav preštel, 8. 8 tlakovcev. A malo je. Dobro, te globoko skopljam, da bom lahko položil vse les, to pa pridem nazaj. Dobro, zdaj naprej mi ne bo več treba kuriti na les, ampak bom kuril na premok. Dobro, bolj kraj zamenjam les za premok, ker bolj del drži. Čeprav tudi premok, bi jaz reš posto, pa še vedno kuril na oglje, zato ker s premogu bom pol naprej v epizodah. Kaj je drugega naredil iz njih. Dobro, skopljam to, pa naredim tez, kar sem prej rekel, prijem nazaj. Dobro, nisem položil vseh lestov, ker mi je zmanjkal lesenega krampa, železnega pa še nočem zdaj zarabljati. Ker, pač nočem, pa reč vreden. Zdaj bom pa vzel, upam, da se ni vse pre, ja se je, vse se je. Dobro. Neč, še bolj bo potrebno jeti. Joj, to ne bo pametno. No, najprej pa to. Tak, in covalence dust. Z tega bom pa naredil divining rod, kak se že spremenja. Ne, to ne. Ne. A, tak. Rod range. 3x3x3. 1.
obkrožen z kačami. Mogoče pa če. Pa da vem kaj uporabnega. Upam, da te ne zastrupijo. Snake egg. Klopotača predvidevam. Težko jih je vedeti, ko so tako male. Dobro. Snake egg. Snake egg. Ne da. A ja. Rattle. Spotted. Pikasta. A, to je pa klopotača. Ja, rattle. Snake. Ti me vsakokrat prestrašiš. Tore tako. Enkrat bom zamahnil za sablje. Dobro. Kakorkoli. Dobro, divining rod je dobra stvar. Ampak, če nimam lesa, ne morem narediti čist nič drugega. Kaj ti za divining rod? Čeprav bi se lahko naredil naprednejši divining rod. To je za modrimo, pred svetlo modrimo covalent dust. Čist na tretji stopni ne bom nadgradil, saj ne zdaj, no, ker nimam diamantov. Dobro, samo te drevo dol posečem. Ne vem, jaz si ne radijam preveč crafting table oziroma delovnih mis. Čeprav pa da bo to šlo malo hitrej. Sem pa kar še eno naredil. No dobro, vidite, to so tudi divining rod. Tako pa nadgradim. Prah nadim pa. Tako, vse imam. Vse imam redstone in v njih. Dobro. In se mi je jezi. Dobro. In. In sem se zmotil. Vsak les je v redu. Dokler da je. Dobro, posečem. Dobro, bom kar tudi sekiro zraven pa prijem nazaj. Ja, prijem nazaj. Dobro, kot vidite, se mi je sekira že zarabila. V zadju sem pa slišal konje. Konje so zelo, zelo... Ok. O, mali kon, tole si. Kje je to starš? No, kakrkoli. Čeprav ne vem, kaj je to? Kaj je to? No. Dobro. To je pa nek poseben les. Ne bom ga sekal, ker ne vem, zakaj se uporablja. Lesa ne moreš predelati. Podobene potete, wooden plank. Ne. Upam, da se spok za kaj uporablja. Ali pa je samo za okras. Kolikor sem igral na test mapi. Ojej, ne. No, kolikor sem igral na test mapi. Ne dobiš nobenih sadik von. Samo da vam pokažem. O ne, ne dobim ga. Še ko jih razbijam, pa še ko ne vem, zakaj se uporabljajo. Dobro. Čeprav pa, bi pa rad... ja, to. O, pa tak ni drago. Mogoče pa tudi lahko že danes naberem. To je pa čez predmet nuce, če hočete naberati. Dobro. Jop. Dovolj. Ne, kaj je sedaj mišljam. Nič. Dosežki. Mogočki tole. Dobro, to je za... Industrial craft. Tole pri industrial craftu. Ojej.
Ne najdem. Dobro, ko bi se najdel dosežka, če kdo ve, kako se najde dosežke, bi bil zelo hvaležen. Dobro, vidite, še en dosežek. Dobro, lejte, iz vsega drevesa, ki ga posečete, oziroma tudi te, dobite en princes pa en drone, to so modest. Bom malo reči odvrgu moj čest, oziroma se bom moral kar nov čest narediti. Ojej, tip konca me ga prekala. Dobro. Pol lahko tudi te vrste med sebi pač množite, pa dobivate popolnoma nove vrste. Ne vem, resnično ne vem, zakaj se uporabljajo, kako to sploh deluje, pa zakaj se kaj tega uporablja, ampak bom odkril, pač, da bom lahko vam pokazal, kako se to. Zelo velik navdih pri teh modah, pri te mode, je za mene Direwolf. Bom postal link od njegovega kanala v opisu. Njegove si morate tudi gledati, zelo priljubljen na YouTubu, če še niste zanj ga slišali. Je, snema v angleščini, no. Ampak ve pa zelo, zelo veliko v teh modah. Zanimivo, malo creeperjev na tej mapi. Ej, grozi mi. Dobro, ne vem, če bom še najdel kaj takega. Spravim to in dobro, lahko žrtvujem eno in eno, da dobim covalence dust. So v bistvu tri, vsem se reče covalence dust, ampak so različne barve, vidite. Covalence dust, covalence dust. Dobro. Uredim to. Čeprav zdaj bi potreboval, ja, bi mi prav prišlo. Ojej. Ja, prav bi mi prišel še en cobblestone. Dobro, žal mi je, ampak bo tebe tudi treba pomicati. Sem upal, da bi lahko ohranil do nezarabljenega dači, da ne bi diamanta najdel, ampak. Au! Ha? Žal mi je, gospod villager, ti pa tole ne moreš vedeti. Dobro. Malo več. Mogoče. Kaj pa? Za diamant lukne. Dobro. Lahko naredim dve. Dva kamnita krampa in se vrnem. Dobro, medtem ko tudi ja moram še omeniti, glede te moje hiše, to ne bo moja stalna hiša. To lentro bom imel zdaj hišo dočeš, da si ne zgradim nekaj druge. Ne vem, zdaj mi je en igravc, pač en uporabnik na YouTubu z imenom Jet Tool, Jet, ne vem, JEET OLS JETTOOL, ne, Jitul, ja, ne vem točno, kako mu je že ime, pač kakorkoli, on mi je dal zelo dobro idejo glede hiše, pač gradnje ene hiše, tako da z korjo, če vete, kaj je to, skoplješ popolnoma do tistega bedrocka, pač do podna in pol za pač tam ne te narediš nad stropja in imaš tam ter hišo, ne vem, mogoče bo naredil to, mogoče bo naredil tudi tiste direwolfove 9x9 hiše, ker so mi zelo všeč. Dobro, malo več ograje, oziroma ne ograje. Tega. Ja, res to je. Zdaj, ko pridem ponovno
Tja, do nivoja, ne vem, 12 ponavadi grem. Dobro, prespim pa prijem nazaj. Dobro, moj sosed je. Hvala za vrat odprt. Dobro, tako da. Zdaj si bom lahko pomagal za tedmo in da bom iskal, ok, so diamante, se odredili kak, ampak uporaba tega ni zastonj. Bom porabil oglje za to, čeprav najti diamante je bolj vredno, kot najti oglje. Dobro. Moja sreča je na moji strani. Smola. Aha. Ups. Ne vem, zakaj kopljem tako. No, pač karkoli, ker sem že začne tako. Bom vsaj do povodne tako skopal. Dobro, spod, skopljem do nivoja. Ojej, nivo 48. O, to bo dolga pot. Dobro, skopljem do nivoja 12 pa pridem nazaj. Dobro, med kopanjem navzdol sem naletel na moje prvo železo. Moje prvo najdeno železo. In tin. Vidite, dva različna tipa tina. Dobro, lahko malo skedam. Če ste gledali do zdaj mojo multiplayer serijo, oziroma najino z Boomlordom multiplayer serijo, lahko veste, da sva tam kopala tudi tin, ampak tega spodnjega. No dobro, zdaj bom imel tri vrste tina. En tin je iz Industrial Crafta, en je iz Red Power, en je pa iz Forestry moda. Vidite, enako velja za Copper. Medtem ko za uran je samo pri Industrial Craftu. Medtem ko Red Power doda 4 druge ore, to so, če se ne motim, tungsten ore, ki se mi zdi, da nima uporabe še. Kolikor jaz vem, je tudi ta LRM, ki je naredil tudi mod, je v bistvu naredil na tak način, da bo, da je na začetku že dodal vse ore pa vse, kar je potreboval, in zdaj bo sproti dajal uporabo vsaki izmed teh reči, ki je dodal igro. Tega tungsten ore še nima uporabe. Pol so pa tri dragi kamni. En je safir, rubi pa emerald. Tudi štiri ore so. Medtem ko tungsten ore nima uporabe, imajo oni tri uporabo, lahko se uporabljajo za orodja. Samo da ne idem v eni AI noter, samo. Dobro, tole je, vidite, emerald sword pa to. No dobro, saj bom vse to še pokril v nadaljnjih epizodah. Pol Industrial Crafting živite, da doda uran. Tudi forestry mod. Doda pa appetite, apetit, tako nekot, izgleda tako diamant. Ampak je v bistvu daleč od diamanta, ni niti približno ne tako redek in dragocen. Uporablja se pa kot gnojilo. Samo da vidim na nivo. Dobro, 21. No dobro, dokončam delo, ki sem ga začel že prej in se vrnem. No dobro, to je zdaj primerjava. Copper iz Forestrya, Copper iz Industrial Crafta. To je zdaj sta primerjava. Medtem ko sta Copper in Tin pri Industrial Craftu in Red Poweru podobna, se Copper in pač podobna sta si Copper pri Industrial Craftu in Red Poweru. Enako velja za tin. Medtem ko Copper in tin pri Forestryju se zelo razlikujeta. O, super, vidite, ojej, me se ne bi zafrkaval tako. Moja tipkovnica. No vidite, to, kar sem pa zdaj najdel, je pa pri enemu drugemu modu, imenovanemu Thumbcraft, to so pa Wiz Crystal. Ja, Wiz Crystal. Obstaja 4 ali 5 vrst teh kristalov. Nisem prepričan. Uporablja se pa za magijo. Vse bom. Ne vem vsega o tem. Vem že kar nekaj reči o tem, ampak ne vem pa še vsega. To,
še kar zapleten mod. Ne vem, mnogo manj zapleten kot Industrial Craft. Ampak se vse da naučiti. In tudi se bom naučil, ker je zelo zanimiv mod. In zato sem si ga nainštaliral. Dobro, nivo 15, da dobro, to bo lahko skopljamo. Še kar tako da snemam, bo res ni dolč. Ok, dobro. 12. Še malo tina. Dobro, če si vi sliši, upam, da tudi vi slišite, ampak je to le ena jama. In ta jama, upam, da ni v nekakih cave ogre. Tudi so pa nevarni. Dobro. Tam sem skopil ravno linijo. Ne, v tega stran, ker to je zemlja. Dobro, v tega stran bom skopil. In zdaj bom v bistvu tole. Dobro, zdaj za začetek upam, da se mi bo posrečen našel kak diamant. Zdaj pa v bistvu samo kliknem tak. Dobro. 256, to bi lahko bo kak iron ali pa kaj podobnega. O, enako. To je nekaj vrednega, pa da vidimo, kaj je tole. Te ti linije. Še kaj vrednega. Ja, očitno to ni bo to. Čudite se, mi zdaj premog zarablja. Probam se. Oja, to, kar pa zdaj koplem, vidite, je pa iz Red Powerja. Red Power je tudi zanimiv mod. Čeprav zdaj, ko so prišli računalniki v tet mod ni več tek lahe, ko je pa enkrat bil. Dobro. Še vedno. Ko je pa tako rednega? O, se mi je živ. Dobro. To je očitno. Zlato. Dobro, vidite, to je pa tin iz Red Power. Dobro, zdaj imamo vse. Vse vem, ja, zlato sem pozabil. Ampak... O ne. To so pa duhovi. Dobro, izpustijo ga, smodnik. To pa je z More Creatures mod. Dobro, to pa ni tin. Sem mogoč mislil, da je tin, ampak to ni tin, to je pa silver. Sej. Sta si podobna, ampak... tin, silver vleče bolj na... mod, tako bolj modrikaste barve. Ojej. Sej v kratkem zdaj dobim nov računalnik in... novo miško, novo tipkovnico, novo vse. In me na boljših zafrkavo, ko me zdaj. Nimam bucketa zraven. Yes, ok, dobro, diamant. To sem iskal, diamant. Po to sem prešel. Dobro, bom ne preskapil vse ostalo. Če slučajno umrem, da bo diamanti še vedno tam. O, dobro, in če redstone. Dobro. Pa zmerno boljši. O, sem že mislil, da je še en diamant. No, dobro, to je pa... Tetor sem prej pozabil omeniti. To se doda tudi pred Powerjo. To je Nikolajt. Se uporablja za... tudi za neke sorte elektriko. Tudi ta elektrika je pa pr... pr Red Power modu. Dobro, to je še eno or, ki se doda pri Thumbcraftu. To je Cinnabar or. Ne vem, zakaj se uporablja, tudi ne. Pač Thumbcraft je za mene zelo, zelo nov. Se v bistvu je nov, spomnim ne vem koliko verzij, mogoče 2-3 verzije je že. Nasploh je zelo nov, no. Sem skušal delati tudi na single player glede tega moda, ampak še kar zapleteno. Glede Red Power pa računalniku, tam bom pa mogoč naredil
nekaj popolnoma preprostega, ker programiranje računalnikov pa tega ni za mene. Ne znam programirati računalnikov, priznam. Pač. Rad igram igre. Programirati pa ne znam. To je pa res nekaj. Nekaj, kar ne znam. Dobro, rad bi šel v oni stede teme, da bi vi videli, kaj se dogaja, in našel sem nov kristal. Ne vem, da že postaja to dolgočasno, zdaj to kopanje pa vse to. Ampak je pa dost zanimivih reči tole. Zdaj, v bistvu, kaj se nameravamo tudi mu let's play? Tudi mu let's playo bi jaz rad, oziroma, grajmo Minecraft, no. Bi jaz rad, sem najprej, da preverim, kaj je to. Dobro. Fiery Crystal, vse to spada po Thumbcraft. To je pa tisti tak stenor. Je še redkejši od diamanta. No dobro, kaj bi jaz rad v temo? V tudi mu let's playo naredil. Tudi mu let's playo bi rad, v bistvu naredil čim več, čim bolj avtomatsko. Kar pomeni, da bi rad, da mi bo vse delal popolnoma avtomatsko. Vse bo samo delal, meni ni čist nič ne bo treba. Iz začetka je še treba, pa naprej pa ne več. No dobro, to je pa emerald. O ne, samo eden. Se me zaprkavaš. No dobro. Težko videti. Vem, da. V zadju čujem zelo, zelo velik pošasti. Med njimi čujem tudi werewolfa, vukodlaka. In za tistem se ni dobro bojevati. Tisti so pa močni. Zelo, zelo močni so nasploh. Če se zdaj spopadem, zdemo z tagmo meče, ko ga imam jaz. Ne vem, če zdržim niti 2 minuti, ne. Prvo 10 sekundah bi padel. Joj. Dobro, še en si na barora. En ga imam, ja. Dobro, da tako bom prišel, pa ga naslednje čist kopo. Jaz se hočem pa vrniti. Zdaj smo pokaz, sem zares preš. Ene izmed tistih reči so diamanti, tole. Zdaj bar jaz nočem umret. Z 5 diamantom. A-a. Ni šanc. Ne, 5 diamantov ne bom tvegal. Dobro, mogoče rabi. Dobro, malo več jih je, ko pa... Zdaj, moja najljubša barva je modra, kar pomeni, da rejši uporabljam modro opremo. Glede tega, tete stvari... Ja, so glasni. No pač kakorkoli. Glede tete stvari, imajo enako hitrost kot diamant. Diamantne stvari uporabljajo se pa približno tako dolgo, ko pa železne stvari. Ker pomeni, kopljajo enako hitro kot diamant, držijo pa približno tako pa železo. So pa velik bolj pogosti, kot pa diamant. O, se najdo. Ja, earthen crystal. Dobro, zdaj ne bi rad več preveč tega kopal, ker v inventori spoh nimam več prostora, dobro. Pa še lahko nakopljam. Zanima me res, kje so tete pošasti vse, so v kaki drugi jami. O ne, kaj ne odložim. To. Dobro, da če sem glih tele, bom še zarabil to. Dobro, 37 irona. Se bomo lahko že danes loti, oziroma ne danes, zdaj ko prijem grta bo to konc epizode, ker... Dobijam občutek, da je tudi ta epizoda že zelo, zelo dolga. O, se vidi to.
To se vas zgodi, ko z smart movingu priješ v vodo, začneš plavati. Dobro. Dobro, dobro. Tak, pa sem zunaj. Če bi našel pot. Tale. Zunaj je noč. Ja. Glede minime pa to predvidevam. Dobro, prijem na površje, resetiramo stvari in je to to. Veste kaj, to se mi pa še nikoli ni posrečilo, da bi na prvi dan igranja najdo diamante. Ojej. Naslednji ni prvi dan, ampak... O ne. Dobro. Ne me strašiti. Trije. Dobro, ne. Poskusimo drugače. Ojej. Ne. Kliknem sem shift, ampak nimam prostora v... Tole, ne morem dati nikamor. Dobro. To gre gore, to gre. Sem. Isto, ker se to gre gore. Tak. Dobro. Moče to ne, to. Torej, v naslednji epizodi se začne v bistvu Industrial Craft. In začnem to avtomatsko delo. Da bom vse probal narediti čim bolj avtomatsko. Dobro, že en smrnik imam tole, odkot. Pa že iz dungeon. Dobro. To je to. Vidite tam gnjenega duha, tezga gremo biti. Sam tezga še. Pa je to. Ker imam občutek, da je ta epizoda že zelo, zelo dolga. Nem, je to samo občutek. O ne, podgana. O, podgana, premok. Zakaj to? Ni več duha. No, gledajte tih škorpionov. Samo, o ne. Samo, ne vsak škorpion, spustite se tam manjše. Ampak, prvi, ki sem ga ubil, je spustil. No pač kakrkoli. Hvala ste gledali. Upam, da ste uživali. Če niste, niste. Če ste, ste. Kliknite všeč mi je. Če vam je bilo všeč, če vam ni bilo všeč, kliknite. Ni mi všeč. Če poznate kakšnega prijatelja, za kjer ga vete, da rad igra Minecraft, mu lahko kliknete share. Pač delite za svojim vsem prijateljem. Pa se vidimo v naslednji epizodi.